Dobrodošli v Športnem kompasu. Sodelovanje Srednje gradbene šole in gimnazije ter nogometnega kluba Maribor je obrodilo sadove, zato se bodo dijaki že jeseni lahko vpisali v nov športni oddelek. Podrobnosti v nadaljevanju, ko bomo govorili še o džudžicu in boksu. Najprej pa o velikem uspehu mariborskih odbojkaric, ki so drugič zmagovalke Srednje Evropske lige. V Švehatu pri Dunaju so v finalu presenetljivo brez izgubljenega niza ugnale domači Post. Čar športa je, da favoriti vedno ne zmagujejo. V Švehatu se je zgodilo presenečenje, a zato je bilo veselje Mariborčank še večje. Tretja ekipa iz rednega dela je pustila za seboj avstrijsko in obe slovaški moštvi. Pred samim finalnim turnirom te Interlige sem dejal, da je turnir kvaliteten, da so ekipe dosti izenačene. Tu sem predvsem mislil na našo ekipo in pa obe bratislavski ekipi. Vlogo favorita pa definitivno je imela domača ekipa, kajti ima dejansko najboljšo ekipo, domačin turnirja je. In nekako sem računal, da bi ob nekim idealnem razpletu nam mogoče lahko to uspelo. Hkrati sem se pa zavedal, da ob nekem negativnem razpletu bi pa lahko bili to četrti. To, kar smo pokazali včeraj in danes, mislim, da je v tem trenutku bilo odlično. Lahko smo veseli, lahko smo ponosni, prikazali smo odlično igro in upam, da nas bo to držalo še en mesec za naprej. V polfinalu je najprej padel bratislavski Doprastav. Izvedba v finalu je bila še boljša. Mariborski trener navdušen, igralke Posta, ki so v ligi izgubile le 2 tekmi, pa objokane. Kaj povem, vsekakor je bilo lažje igrati kot včeraj, zato ker je včeraj tista tekma bolj odločala o tem, ali bomo v finalu ali ne. In danes smo šle, po mojem, bolj sproščeno v igro, ker smo vedeli, da pač naš cilj je bil priti v finale in skrajni čas je bil, da se spravimo skupaj in postavimo pač na noge in pokažemo, kaj pač dejansko znamo in če so sposobne. Mariborčanke so vse nize v finalu dobile z najmanjšo možno razliko. Največji zaostanek so imele v prvem nizu. V preostalih 2 so bile zadaj 4 točke. Jaz še zdaj ne moram verjeti, da smo zmagali. Tako da res fajn je presenetiti in pokazati, da tudi v Sloveniji igramo dobro odbojko. Po takem prvem setu, da zgubljaš skoraj 10 pik, se dvigati in zmagati prvi set in potem zmagati še 2 seta, to je fenomenalno. Malo neočekivano, ali svaka čast slovenskoj ekipi, bili su puno složeniji, vjerojatno više htjeli tu pobjedu i stvarno su zaslužili. Kod nas je, ja bi tako rekla, nije štimalo, nismo imali karaktera. Mariborske odbojkarice so se v zadnjih 5 letih v Srednje Evropski ligi zmeraj uvrstile na zaključni turnir 4 najboljših ekip. Po lanskem 4. mestu so ponovile uspeh iz leta 2010. Spet so na vrhu tekmovanja, kjer je v tej sezoni nastopalo 9 ekip iz 5 držav. Tiste igralke, koje su naše prve, tiste koje delajo piku, sigurno da imajo izkušnje, iz tistih tekmi su potegnuli van vse tiste 3 seta, reševale tiste žoge, koje su po meni bile najbolj pomembne in sigurno da vsako leto, ko Maribor je na Final Fouru, prinaša sigurno vsako leto več izkušnje. Mi ene tekme v Interligi nismo mogli iti igrati, ne bom rekel na 50%, ampak na 90%, ker zunaj smo težko zmagovali, doma smo sicer vse premagali, ampak ena odlična, bom rekel, izkušnja, ena kvalitetna liga, ker so igralke skozi celo sezono morale davati svoj maksimum in tu vidim edin napredek, bom rekel, ne samo za našo ekipo, ampak tudi za slovensko odbojko. Jaz sem zelo vesela, da smo se vrnili po taki krizi, tako da to je sam pika na i, da si dvignemo samozavest za državno prvenstvo. Le 2 dni po velikem uspehu so mariborske odbojkarice v prvi tekmi četrtfinala državnega prvenstva brez izgubljenega niza premagale Kemo iz Puconcev. Več so igrale tiste, ki sicer ne dobijo toliko priložnosti. Res, da so zmagale gladko, vendar prve favoritinje tekmovanja niso prikazale dobre igre. Pogovarjali smo se o tem, da moramo v to tekmo maksimalno stopiti, dati tisti maksimum, žal ga nismo dali, s tem ne smemo biti zadovoljni in to mislim, da je nam hitro prišlo kot eno opozorilo, kako se mora dalje delati in dobro, da je bila danes tekma v Mariboru, kajti čez 3 dni, ko bomo šli igrati v Puconce, mora to biti na enem dosti višjem nivoju in verjamem, da bodo punce to tudi pokazale. Sobotna tekma v domači dvorani bo letošnji vrhunec za ekipo iz Puconcev. Aktualne državne prvakinje sicer za gladko uvrstitev v polfinale potrebujejo še eno zmago, a iz Prekmurja sporočajo, da se ne bodo zlahka predali.
Na drugi tekmi seveda bo malo lažje, ker imamo podporo naših navijačev zvestih, tako da si obetam še boljšo igro, pa tudi domača telovadnica verjetno bo sprejem malo boljši in bomo lahko malo več odigrali tudi na mreži. Tako da jaz grem po en set vsaj, če ne dva. Tudi morebiten gladek poraz ne more spremeniti dobre ocene storjenega v tej sezoni, saj so Puconci novinec v prvi ligi. Po razdelitvi v državnem prvenstvu so igrali v manj kakovostni zeleni skupini, kjer so osvojili drugo mesto in si s tem zagotovili obstanek med najboljšimi slovenskimi ekipami. Letos smo imeli kar nekaj težav s poškodbami, tudi danes ni igrala naša, lahko rečem, najboljša spremavka Sara Sakovič, ne zaradi poškodbe, ampak zaradi študijskih obveznosti, je pa več kot polovico sezone manjkala, tako da smo nekako z rotacijami igralk uspeli nekako ohranjati našo igro in uspelo nam je tudi ostati z temi številnimi rotacijami pač v ligi. Smo po večini študentke in niti ne treniramo skupaj, saj imamo samo 3 treninge in še to ločeno, smo doma na treningih samo 3 iz prve postave, tako da se sigurno to malo pozna na tej uigranosti, vendar pa na vsaki tekmi pač damo vse od sebe in probamo to prikriti s to našo borbenostjo. Če dodamo, da sta pred to sezono le 2 igralki že igrali v prvi ligi, je jasno, da se nihanjem mlada ekipa ne more izogniti. Ja, jaz se trudim, da pač čim več, da spodbujam svoje igralke, pač da jim probam tudi mogoče kaj pomagati, pa predvsem, da jim vzamem ta strah pred, ne vem, recimo takšno ekipo kot je Maribor, da sproščeno igrajo, da vzamejo to kot priložnost. Ta sezona je bila torej predvsem namenjena privajanju na nove razmere. Že v prihodnji pa želijo v Puconcih potrditi, da se razvijajo v stabilnega prvoligaša. Pred podrobnostmi o novem športnem oddelku za dijake še borilni del oddaje. Zaradi uporabe tehnik iz različnih veščin je džudžicu ena težjih tovrstnih športnih panog. Kot v večini drugih spadamo Slovenci tudi v tej med najboljše na svetu. Po zaslugi Dejana Zavca smo visoko zapisani tudi v profesionalnem boksu. Danes boste nekaj več izvedeli o dvobojih, v katerih se bodo pomerili še 4 svetovni prvaki, s katerimi si želi srečati tudi naš boksarski šampion. Po lanskem evropskem prvenstvu so člani mariborskega džudžicu kluba ADK izpeljali prvega od letošnjih 5 evropskih A turnirjev. In čeprav je večina prvih mest odšla v tujino, so slovenski tekmovalci dokazali, da so še vedno v samem vrhu te borilne veščine. 11 jih je zmagalo. Mariborski klub pa je na dobri poti, da slavi tudi v Jadranski ligi. Del turnirja je bil namenjen medklubskemu ekipnemu tekmovanju, saj je dobil oba dvoboja. Med tistimi, ki so imeli največ borb, je bil domačin, ki je povrh vsega izkusil, kako se tekmovanje v mladinski konkurenci razlikuje od podobnih v članski. Velika razlika je, kajti pri mladincih so bolj nečisti udarci in ne veš, kako pričakuješ. Pri članih pa lahko kar lepo delaš, pa vsako izkažeš. Znaš pa pri mladincih pa je malo teže kot pri članih. Kuzmanović je prišel na turnirju v Mariboru, na katerem je med mladinci zmagal, med člani pa osvojil 3. mesto do pomembnih reprezentančnih točk. Z njihovo pomočjo se bo še nekoliko lažje uvrstil na evropsko prvenstvo. Všeč mi je ta borilna veščina, ker je sestavljena iz različnih delov. Z prvega dela, drugega, prvi del je karate, drugi del judo. Tudi mogoče v samo obrambi, nikdar ne veš, kaj se lahko zgodi, da ti lahko pomaga. Treba bo predvsem izboljšati drugi del, torej judo. Ta del mi najbolj hvali. Prvi del mislim, da je kako treba, drugi del pa še bo treba kar dela do evropskega prvenstva. Tudi mora biti v drugem delu met in zaključek na podu, tako da treba popraviti drugi del 100%, da bom lahko hitreje zaključil borbe. Ne potreboval toliko zraka, da porabim in moči, sem lahko pripravljal na druge tekme med tem. Ob Kuzmanoviću gradijo v mariborskem ADK-ju klubsko prihodnost na Trčaku. V džudžicu sem od leta 2004, tekmujem že dobrih 7 let. V prihodnje pa upam na evropsko prvenstvo mladinsko, toto leto še, naslednjo leto pa člansko, pa svetovno pa dalje. V zadnjem letu smo
treninge za 70% dvignili. Raven treningov pa na splošne pripravljenosti, ko pa je bilo lani, pa tudi 2 kategorije niže začel. Sem bil prej plus 94, zdaj pa sem minus 85. Čeprav v džiu-džicu ne bi smelo biti kontaktov, do njih prepogosto prihajajo v veliki želji po zmagi. Zaradi tega je naš sogovornik pogosto poškodovan. Največkrat je zdravil prste, nos in koleno. Kljub temu ne razmišlja, da bi prenehal s tekmovanji. Predvsem me veseli veselje do športa, da tudi se trudim nekaj doseči, pa družba najbolj, kaj se tiče kluba. Smo družba, vsi se redno družimo vsak dan, tudi če ni treningov. Trenerji so vsi vredi, vsi pomagamo med sabo, pa to je v bistvu, klub me v bistvu drži pri tem. Največji pomen udeležbe na tovrstnih turnirjih je pridobivanje izkušenj. In ker na njih tekmuje veliko mladih borcev, ki se želi prebiti v reprezentance, jih z zanimanjem spremljajo selektorji. 2 dni borb, ja, dosti kvalitetnih borb. Bom rekel, pogrešal sem mogoče prisotnost Rusije pa Francije, ne. Bi bila zadeva še bolj močna, ne. Kar se tiče uvrstitev deklet, imamo 2 prva mesta med članicami, 1 3. mesto, se pravi, rezultati nekje so, vendar bo na tem treba še delati do svetovnega prvenstva, ki je novembra, bo še treba dosti močnih tekmovanj in pa jasno dvigniti formo. V bistvu mladinke so tiste, ki trkajo na vrata tudi članskih reprezentant, ne. Ena mladinka, Patricija Jerman, je včeraj že zmagala v bistvu med članicami, ne. In tudi lansko leto je bila tukaj že 3. na članskem evropskem prvenstvu. Tako da zadaj prihajajo še 3 take dobre, dosti kvalitetne in to me veseli. Se pravi, da bo še možno delati z njimi in hoditi na tekme. Jermanova je 2-krat presenetila. Najprej zmago med članicami in nato šele 3. mesto med mladinkami. To je fajn iti na take tekme, ne, da vidiš, kako si pripravljen, na čem moraš še delati. Mislim, če se mi bi to zgodilo zdaj na evropskem, ne, ker zdaj bomo šli na evropsko, si ne bi oprostila. Ne. Zdaj pa, ko vem, kako se moram boriti za naprej, ne, da bom premagala naprimer to nasprotnico, je pa v redu. Ne. Za konec še nekaj besed o Jadranski ligi, ki je bila del memorialnega turnirja Robija Rajha. V tej sezoni v njej nastopa 7 ekip. Slovenijo zastopa ADK, lanski zmagovalec lige. V prvih 2 tekmah je šlo Mariborčanom, ki so jih zastopali Kačičnik, Jerman, Čupkovič, Černe, Trčak in Kuzmanovič, zelo dobro, saj so obe dobili. Da se uvrstijo v finale, bodo morali podobno učinkovit nastop izvesti še v naslednjih 3 krogih in nato finalni turnir, ki bo novembra v Skopju, pričeti s 1. mesta, ter se tako v polfinalu pomiriti s tekmovalci 4. uvrščene ekipe. Medtem ko se Dejan Zavec v Nemčiji pripravlja na svoj naslednji dvoboj, ki bo čez 14 dni v Mariboru, so aktivni tudi tisti, ki so v njegovi kategoriji najboljši na svetu. Da dejansko predstavljajo boksarsko smetano, se vidi že iz najave dvoboja Floyda Mayweatherja. Dva izmed najboljših v welterski kategoriji na svetu se bosta udarila 5. maja v Las Vegasu. Za Mayweatherjem, svetovnim prvakom organizacije WBC, je izjemna kariera, saj do danes ni izgubil. V ring je stopil 42-krat, borbe pa je predčasno končal 26-krat. Cotto, ki je svetovni prvak WBA organizacije v supervelterski kategoriji, ima ob svojem imenu zapisanih 37 borb. Izgubil je 2, 30 pa jih je zaključil s KO-jem. Superzvezdnika se bosta v začetku maja v lahki srednji kategoriji udarila za WBA naslov. Pravzaprav pa gre bolj za to, da se ugotovi, kateri med njima je boljši. I want to these days pass quick to start training and get focused to this fight. I guarantee you that's going to be one of the biggest fights you ever seen. On my faith, I'm going to make every Puerto Rican proud. Thank you. I'm not looking to cheat, like I said before. My thing is this, I tell Miguel Cotto, I don't want to fight you at a catch weight. I want to fight the best Miguel Cotto. You know, to be the best, you got to beat the best, and he's one of the best fighters out there today. Mayweather, ki je v Združenih državah Amerike številka 1 v welterski kategoriji, ima 35 let. 4 manj šteje Portoričan, ki pa je svetovna številka 1 v lahki srednji kategoriji in ki je nazadnje naslov ubranil proti še enemu boksarskemu zvezdniku, Mehičanu Margaritu.
No, significa para mí enfrentar a Floyd Mayweather, enfrentar este tipo de retos a esta altura en mi carrera, significa para mí lo mayor que he recibido. Čeprav za dvoboj vlada izjemno zanimanje, pa je bilo kar nekaj ljudi razočaranih, saj so pričakovali, da se bo Mayweather v poslastici stoletja pomiril z najboljšim veltrašem sveta, Filipincem Pacquiaom. Well, like I said before, if Manny wanted to fight Floyd Mayweather, Miguel Cotto wouldn't be right here today facing Floyd Mayweather. I shot the offer out there. Either you do want it or you don't want it. So it's obvious he didn't want it. So we move on to the next. Vprašanje, če bo sploh kdaj prišlo do dvoboja med najboljšima boksarjema velterske kategorije na svetu. Razlog, da sta medsebojni obračun odložila, naj bi se skrival v delitvi denarja. Mayweather je ponudil manj, kot si želi Pacquiao, ki je dejal, da bi takoj privolil v dvoboj, če bi obema pripadlo po 50% nagradnega sklada. A je Mayweather postavil še en pogoj. Pred dvobojem želi, da Filipinec opravi dopinški test po kriterijih Mednarodnega olimpijskega komiteja, saj je prepričan, da si Pacquiao pomaga z nedovoljenimi poživili. Sicer pa je v igri $50 milijonov. Iz filipinskega tabora so sporočili, da so pripravljeni sprejeti borbo pod pogojem, da dobi zmagovalec 10% več kot poraženec. Z dogovorom bodo morali pohiteti, saj se namerava Pacquiao naslednje leto boksarsko upokojiti. Sedaj je jasno le to, da se bo Pac-Man 9. junija pomiril s Timom Bradleyjem. Šlo bo za borbo, ki bo odločala o naslovu velterskega WBO prvaka. Sicer pa je med tekmecema 5 let razlike. I'm sure that it's going to be a good fight because of Tim Bradley style. He loves to fight toe-to-toe. He keep coming inside but my problem is the headbutt, so we need to watch that, you know. So I'm pretty sure that we can give a good fight and we can create a lot of action on June 9th. So please don't miss it. I feel this is going to be a great fight, and I'm up for the challenge. And just want to let everybody know I'm not just here for a paycheck, baby. I'm here to win this fight. So if you've seen me fight before, you know I come to fight. And that night is going to be a war. Me and Manny Pacquiao. Thank you very much. Če nekaj takšnega pove najboljši na svetu v lahki velterski kategoriji, potem mu lahko verjamemo. Konec koncev je za Timotejem Bradleyjem 28 borb. Izgubil ni nobene, 12 pa jih je končal predčasno. I consider this fight as one of my toughest fight in my career. Especially Timothy Bradley he's undefeated. He's strong. He can punch. And his body is bigger than me, so I think we can give a good fight. Na javni predstavitvi svojega naslednjega dvoboja se tudi Manny Pacquiao ni mogel izogniti vprašanju o tem, kdaj se bo udaril s Floydom Mayweatherjem. My kids, the youngest one, he's 11 years old, and he said, "Daddy, I want you to retire, but you know, before you retired, I have one request." I told him, "What is that?" Give me one fight. You fight Mayweather, and then you beat him, and then you retire. He wants that 0 on his record so badly because he says you know he's undefeated and he's better than Sugar Ray Robinson and all these legends over because they lost. But losing is part of life. Losing makes you a better fighter. Losing, you know, makes you a better person. It makes you a harder worker and so forth. You know, Manny Pacquiao was lost before, and that's why he works so hard because he doesn't want that ever to happen again. Da Filipinca zelo cenijo tudi izven boksarskih krogov, je potrdil Nike, ki je izdelal športne copate za košarkarje in trening. Manny je bil eden prvih, ki so jih preizkusili. Njihova glavna prednost je v tem, da omogočajo analizo, ki jo je mogoče izvesti že med samim treningom oziroma med tekmo, saj podatki, ki se v njih shranjujejo, povedo, kako visoko skačejo igralci, kako hitro se premikajo, ter podajo še nekaj informacij, ki so trenerjem zelo dobrodošle. Podatki se preko brezžične povezave prenašajo v mobilne telefone in se nato prevajajo v različne merilne sisteme. Tako pridejo trenerji do informacij, o katerih so lahko predtem le sklepali. Tovarniški strokovnjaki so med modele uvrstili športnike različnih panog. Ob košarki in boksu so jih našli še v tenisu in atletiki. Osnovni program temelji na hitrih, močnih ponavljanjih, ki uporabnikom omogočajo, da postanejo hitrejši in močnejši ali z drugimi besedami, da višajo formo.
S tem si višajo tudi motivacijo, analize pa lahko delijo tudi z drugimi športniki in s tem poskrbijo še za večjo zagrizenost na treningih. Če boste želeli biti med prvimi prejemniki teh športnih copat, se boste morali 29. junija nahajati v Nemčiji, Franciji ali Angliji. Oziroma, če boste takrat v Združenih državah Amerike ali pa na Kitajskem, jih boste našli tudi tam. Ob učenju in 2 treningih na dan marsikateremu mlademu in perspektivnemu športniku zmanjka časa in energije za eno ali drugo. Pomagajo lahko posebni športni programi, ki jih izvajajo v nekaterih srednjih šolah. V Mariboru je bila doslej takšna druga gimnazija. Počasi pa se ji pridružuje srednja gradbena šola in gimnazija. Mi pa v svojem vsakdanjem delu zaznavamo problem usklajevanja športnih in šolskih aktivnosti za športnike, ki res aktivno trenirajo. In zato smo pripravljeni prisluhniti tem mladim ljudem. Zavemo se, da je šola oziroma izobrazba v njihovem življenju zelo pomembna, prav tako pa je njim samim oziroma tudi zdaj že nekaterim staršem pomembna njihova športna kariera, da bi zdaj to čim lažje uskladili oziroma da bi bil učinek našega dela čim večji, smo poiskali nekje šolo in hvala Bogu našla se šola, srednja gradbena šola oziroma gimnazija, ki nam je prisluhnila našemu projektu, našli smo skupni jezik, naredili skupen program. Na srednji gradbeni šoli so pobudo za takšen projekt na šolsko ministrstvo poslali že pred 7 leti. Vendar so jih zavrnili, saj naj bi takšne programe lahko izvajale le klasične gimnazije. Kot kaže, bo letos jeseni športni razred vendarle zaživel, a država pri tem še naprej ne bo sodelovala. Torej mi uradno tega športnega oddelka z zmanjšanimi normativi in s plačanim koordinatorjem ne bomo imeli. Vendar nam je na srečo ministrstvo pustilo pri organizaciji pouka v športnem oddelku proste roke. Najprej je urnik. Urnik bo zelo fleksibilen oziroma bo takšen, da bo omogočal dopoldanske in popoldanske treninge. V samem urniku so že predvideni termini za individualne konzultacije, katere mislimo, da bojo kar zelo obiskane strani dijakov, da bojo dobili vse tiste informacije, ki jih mogoče pri pouku niso ali pa mogoče je zaradi kakšne poškodbe tudi kakšen dijak bil odsoten oziroma bo odsoten. Mladi nogometaši iz Ljudskega vrta naj bi zapolnili najmanj tretjino prostih mest. Zanimanje pa so pokazali tudi v drugih športnih panogah, predvsem v klubih, ki so pod Branikovim okriljem. Razmišljamo in računamo na to, da bo en športni oddelek, vendar smo pripravljeni tudi na to, da bosta mogoče dva v gimnazijskem programu ali eden v gimnazijskem programu in en v splošnem, torej v strokovnem izobraževanju, gradbeni tehnik in okoljevarstveni tehnik. Dijakov s statusom vrhunskega športnika so imeli na tej srednji šoli že doslej zelo veliko. Status ti pač omogoča, da lahko nekako usklajuješ in šport in šolo. Profesorji ti grejo zelo na roko, če imaš status, da se zmeniti za spraševanja, tudi za teste, če je možnost. Če imaš kakšne priprave, lahko greš na priprave, lahko izpustiš pač tisti teden šole ali pa kaj takega. Kolikor bo možno, bodo dijaki imeli pouk na šoli, tudi športno vzgojo na šoli. Sva že in še bomo vsekakor sproti na relaciji z strokovnimi delavci iz kluba. Poskusili bomo čim bolj seveda težiti k splošnih športnih vzgoji, določena testiranja, ki jih morajo opraviti, bodo pri nas opravili. Vsekakor pa ima bo prednost njihova panoga, če je to nogomet, bo to nogomet. Zdi se, da se na srednji gradbeni šoli in gimnaziji, ki jo obiskuje kakih 600 dijakov, dobro zavedajo, da se morajo prilagajati njihovim potrebam. V srednje šole se bo letos upisalo 17.600 dijakov, razpisujejo pa okoli 22.000 prostih mest. S takšnimi projekti, ki sicer zahtevajo dodaten trud učiteljev, pa si na vse zadnje zagotavljajo tudi delo. NK Maribor je definitivno zainteresiran za vse dobre projekte in tudi NK Maribor finančno, tudi kadrovsko, kot tudi strokovno take stvari spodbuja oziroma bo v prihodnje definitivno pomagal. Težko je reči v kakršni meri, ampak definitivno ti športniki ne bodo prikrajšani za ničim, bo seveda njim lažje in pa seveda Maribor bo zaradi tega tudi od klub imel posledično več možnosti, da te fante spravi na takšen nivo, kot
si ga v klubu vsi želimo. Nogometni klub usmerja športni, srednjo šolo pa strokovni motiv. Verjamejo, da bodo kmalu prepričali tudi ministrstvo, da bi pomagalo pri izvajanju programa. Vanj je zajeta tudi skrb za ustrezno prehrano in izvajanje pouka na daljavo oziroma posebnih projektnih tednov. V športnem kompasu prihodnji petek boste med drugim spoznali svetovno prvakinjo v olimpijskem tekvanduju, pred kratkim glavno tekmico Slovenke Nuše Rajher. Našo oddajo lahko spremljate na Twitterju in Facebooku, dosegljivi smo tudi preko elektronske pošte. Športni pozdrav do prihodnjega druženja.